Kako boste vi prinesli oziroma zahtevo odnosi v naši revizi postopek? Seveda ne, oni ga morajo, potem morate biti preverjeni te trije dokumenti, ki so nam navedeni, original bančne garancije, vlog za zahtevek in neki z ministrstva Republike Slovenije za javne finance. Tri dokumenti so nam zabeleženi, ki morate prinesti, da potem bankom in kjeni se da bi potrebili od tega, kako je bilo banko, ki ne kaže ne. Lahko bi oni kredit v Sloveniji, sem malo dobro stroško. Približno 9 jurjev evo bi špadal ta način. Pa bo jaz to nekaj pojim, ker bom pač onda strošek manjši garancijevni kredit v Italiji, če strošek manjši garancijevni kredit v Sloveniji. Identično. Sem naredil že tako, točno tako, za... Ne razumijem tega, za kako? Če bi se pogovarjal za slovensko banko, ne? Ja. Kaj imate v Italiji štete? Ne, Italijani so dali vas učite srednje za vaše garancije. Ne, jaz, čistila pravi. Če bi po Sloveniji, bi pa čite srednje dal kontrabančno garancijo v Italiji, bi dala naši unikredit po Sloveniji, potem bi vam jaz prinesel od unikredita v Sloveniji. Sam bi dala še od... Ne zelo ste žiti. Učiti se žele. Ker je pokrivan za vse, ne? Če je 250.000 evrov, imam je že pol papir. Na unikreditu. In na malo pol. Eden izmed partnerjev. Eden izmed partnerjev. Če pa se ne, pokriva bančno garancijo za vse štiri partnerje. Ja, garancije so fertik. Kibre inženirik je fertik, jaz sem tudi pol, ki bo že zdravljen. Kredilna garancija, če je vse vse.
Spoštovani uredniki, novinarji ali gostje, lepo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci občine Vipava. Moje ime je Maša Vodušek, sem sodelavka agencije Medijska klinika in bom povezvala današnjo novinarsko konferenco projekta odvajanja in čiščenja odpadne vode v aglomeraciji Vipava in okoliških aglomeracijah. Naši današnji sogovorniki so magister Ivan Princes, župan občine Vipava. Lepo pozdrav. Božidar Lavrenčič, vodja projekta. Zoran Marič iz podjetja Ginex International D.O. in Branko Potočnik iz podjetja CIT čistilne naprave D.O. Namen današnje novinarske konference je predstaviti projekt odvajanje in čiščenje odpadne vode v Poreču Vipave sklop 1, katerega glavni cilj je vzpostaviti ustrezen sistem odvajanja in čiščenja odpadne vode v aglomeraciji Vipava in okoliških aglomeracijah. Gre za pomembno pridobitev za občino, ki bo ustrezala okoljskim predpisom in standardom ter prispevala k čistejšemu okolju in višji kakovosti življenja občanov. Operacijo delno financira Evropska unija in sicer v sklopu kohezijskega sklada. Operacija se izvaja v okviru operativnega programa razvoja okoljske in prometne infrastrukture za obdobje 2007-2013 z razvojnimi prioritetami varstva okolja, področje voda, s prednostnimi usmeritvami, odvajanje in čiščenje komunalnih odpadnih vod. Sedaj predajam besedo županu občine Vipava, magistru Ivanu Princesu, da nam pove, kakšna je pomembnost tega projekta za občino Vipava in za njene občane in občanke. Izvolite. Hvala lepa. Jaz se bom dotaknil teh projektov, kateri se vršil v Sloveniji, kateri smo na nek način prisiljeni do 2015-2016 skončati oziroma dokončati, kakor bomo videli realnost, ampak dotaknil se bom drugega momenta. Momenta pravilnika o omrežnini, kateri je omejen na 30 let. To pa postane pri majhnih občinah nepojemljiv strošek in neizvedljiv za plačilo. Iz tega ven sledi, da bo prišlo do izvršb in tako naprej. Naš trud je usmerjen v to smer, da pripravimo te, ki sprejemajo pravilnike, da podaljšajo to od 70 do 80 let. V tem primeru je to zelo izvedljivo in možno. Sicer ne. Zdaj tiste majhne občine, kot smo mi, bomo najbolj udarjeni s tem, ker smo pridni, ker želimo ohraniti to naravo čisto in tako, kot mora biti. Vendar reč moramo, da na vas Erzel je za en blok v Lovorici. Zdaj to vemo, kaj je infrastruktura za eno vas ali pa za en blok. Da narečemo eno stolpnico v Ljubljani pa za dve naše vasi. In ne moremo se primeriti mi s tem gostonaseljenim mesti in pa podeželjem. In tudi razumem je s te mestne občine, da oni želijo čim hitrej amortizacijo dobiti nazaj, da lahko ponovno vlagajo. Ampak za nas na podeželju je to nesprejemljivo. Zato se trudimo na vse načine, da bi to podaljšal, kot sem rekel, na 70 do 80 let. Vedeti moramo, da še danes imamo italijanske vodovode, italijansko kanalizacijo, vse funkcionira. To je en vidik. Druga stvar, pa kar je pa zelo pomembno za nas, je pa to, da spet pridejo flora in fauna v potoke, v reke, da vse skupaj to očistimo in da smo pripravljeni to zasvinjan prostor, pa ne mislim zasvinjan v smislu kravjih odpadkov ali podobnega, ampak zasvinjan z detergentom, s plastiko, z vsem tem očistiti in da bi postali te naše reke, ki že tako zgubljajo na količini vode, pretokih vode, da bi postavili ponovno v ribolovna središča in pa ne nazadnje tudi začrnjavi na tako naprej. Zaradi tega sem prav ponosen, da smo uspeli
v relativnem kratkem času pridobiti grantno dovoljenje in seveda sredstva in na koncu tudi izvajalce, s katerimi so podpisane pogodbe, s katerimi je že rečen terminski plan. Zdaj o samih sredstvih in terminskih planih, in o tem prosim vodja projekta gospoda Božedarja, da ste uredili na kilometrih in filih in kaj se mu vse razkaže kilogramem, in potem pa še na resnici. Hvala za povedano. Besedo sedaj predajam gospodu Božidarju Larenčiču, vodji projekta, ki nam bo več povedal o tehničnih podrobnostih samega projekta in ostalih detaljih. Izvolite. Dobar dan, lepo zdrav se skupaj. Na kot je že župan napovedal, da mi je predstavil ta projekt v številkah. In namen tega projekta, zakaj smo pristopili k njegovi izvedbi. Zavedati se moramo, da brez komunalne infrastrukture si ne moramo več predstavljati življenja v današnjem času. Skrb za čiste vodne vire in ohranjanje čistega okolja sta osnova za zdravo in kakovostno življenje. Vlaganje za te vrednote postaja vse bolj aktualno. Trenutno stanje v občini je sledeče. Kot vam je poznano, imamo v naši občini mlekarno, ki je ravno kar prišla menjala lastnika in imamo tudi vinsko klet, ki sta precej specifični z vidika obremenjevanja čistilne naprave. Pred desetletji je bila zgrajena čistilna naprava, ki je bila najprej namenjena čiščenju odpadnih vod, teh tehnoloških odpadnih vod. Potem je prišlo do odkupa te čistilne naprave in na čistilno napravo smo začeli priključevati tudi komunalne odplake iz same Vipave in okoliških krajev. Pri tem procesu se je malo ugotovilo, da obstoječa čistilna naprava ni dovolj zmogljiva, da bi na nje lahko priključili vsa naselja v občini Vipava. Projekt odvajanja in čiščenja odpadne vode v porečju Vipava, sklop 1, zajema izgradnja nove čistilne naprave, kapacitete 6000 populacijskih enot. Potem je tu izgradnja še nezgrajene fekalne kanalizacije v aglomeraciji Vipava s ciljem, da bo po zaključku projekta v tej aglomeraciji vsaj 95% populacijskih enot priključenih na javno kanalizacijo. V tem sklopu bomo zgradili 4520 metrov fekalne kanalizacije, predvsem na območju novega naselja in zaselka gradišče, ki gravitira, ki je v tej aglomeraciji. Dalje projekt zajema tudi izgradnjo povezovalnega kanala dolžine 4930 metrov od aglomeracije Podbreg in Orehovica do oprtne cone v Vipavi. S tem, z izgradnjo tega povezovalnega kanala smo praktično odstopili od starih projektov, ki so predvidevali izgradnjo čistilne naprave v Podanozu. Se pravi, izgradnjo 4930 metrov kanalizacijskega kanala pomeni nadomestilo za izgradnjo čistilne naprave v Podanozu. In po izgradnji čistilne naprave nameravamo na ta fekalni kanal priključiti še preostali del Podanosa. Nadalje projekt predvideva tudi rekonstrukcijo in izgradnjo približno 1370 metrov padavinske kanalizacije
in obnovo 800 metrov vodovoda. Ta obnova meteorne padavinske kanalizacije in vodovoda se bo predvsem vršila v aglomeraciji Vipava. Koristi za občane in občanke, več kot 300 prebivalcev bo na novo priključeni v javni kanalizacijski sistem. Izboljšana bo celotno stanje kanalizacijskega sistema odvajanja in čiščenja, dvignil se bo dvig kakovosti življenjskih pogojev in izboljšala se bo zdravstveno stanje prebivalcev. Sama izgradnja vseh teh kanalov bo tudi pripomogla k nadaljni izgradnji kanalizacije in povečanju števila priključevanja prebivalcev na javno kanalizacijo. Z projektom bomo zmanjšali obremenitev okolja v porečju reke Vipave, kar bo pripomoglo k ohraniti narave in okolja, dvignili kakovost bivanja na tem območju in izboljšali gospodarsko infrastrukturo za pospešitev nadaljnjega gospodarskega razvoja občine in celotne regije. Operacijo financira, kot je že uvodno bilo povedano, Evropska unija in sicer iz kohezijskega sklada. Operacija se izvaja v okviru operativnega programa razvoja okoljske in prometne infrastrukture za obdobje 2007-2013 razvojne prioritete varstva okolja področju voda. Prednostna usmeritev odvajanja in čiščenja komunalnih odpadnih vod. Še malo številke v evrih. Projekt se financira iz naslednjih virov. Kohezijski sklad bo prispeval 3 milijone 207 tisoč, Republika Slovenija 566 tisoč in občina Vipava 2 milijona 257 tisoč evrov. To v dveh letih, ne? To bo v dveh letih. Za realizacijo projekta smo sodelovali z projektantskimi firmami in sicer za čistilno napravo podjetje s podjetjem Plan R, d.o.o. iz Ajdovščine. Kanalizacijo so projektirale tri podjetja, Vitros d.o.o. Ljubljana, Detal infrastruktura iz Vipave in projekt DD iz Nove Gorice. Za izvedbo celotnega projekta smo imeli javni razpis in na javnem razpisu so bili izbrani za gradnjo čistilne naprave podjetje kot vodilni partner CIT čistilne naprave iz Kopra s partnerji CIT SRL iz Italije, Hidroinženiring iz Ljubljane in cestno podjetje Gorica iz Nove Gorice. Gradnja kanalizacije je kot najugodnejši bil izbran podjetje Guinness International s partnerji cestno podjetje Gorica, Godina Krpelje in Koreto Kolink iz Idrije. Nadzor del oziroma ker je to kohezijski projekt, ki se ga izvaja po pravilih FIDIC-a, imenujemo to inženirja. Inženir pri tem projektu je podjetje projekt DD Nova Gorica, ki je tudi bilo izbrano na javnem razpisu. Začetek gradnja se je že pričela in sicer v letošnjem letu, novembra, začetku oziroma v sredini meseca novembra 2013. Predviden zaključek gradnje kanalizacije je juni 2015. Predviden zaključek gradnje čistilne naprave je juni 2014. Tukaj lahko rečem, da je rok za gradnjo kanalizacije izredno kratek. Zamudili smo nekaj mesecev zaradi zapletov, ne zapletov, ampak razpis nam v prvi fazi ni uspel, ker je bila vrednost tudi previsoka. Mi smo morali izvesti še pogajanja, kar nam je vzelo dodatna dva meseca
ki smo jih sedaj morali še odzeti praktično v času gradnje. Predviden zaključek projekta, celotnega projekta, je pravno tako junij 2015, ko bo zaključeno enoletno poskusno obratovanje čistilne naprave. To so na grobem številke in podatki o samem projektu in sami realizaciji projekta. Torej lepa, če bi kakšne vprašanje, samo pa nam bolj. Najlepša hvala tudi za te podrobnosti. Kot smo slišali, gradnja se je že začela, zato predajam besedo tudi predstavnikom izvajalcev, najprej gospodu Zoranu Mariču iz podjetja Ginex International d.o.o., da nam predstavi tudi tehnološki vidik gradnje same kanalizacije. Izvolite. Lepo pozdrav sem skupaj. Kot je povedal gospod Lovrenčič, smo gradnjo že pričeli in sicer na odseku povezovalni kanal Bipava pod nanos. Dela smo se zastavili tako, ne samo na tem kanalu, ampak tudi na starih lokacijah, smo zastavili tako, da bomo izvajali v fazah, se pravi etapno, kar bo najmanj moteče za same prebivalce, pa tudi nam bo nekoliko lažje delati. Trenutno dela izvajamo z dvemi skupinami na tem omenjenem povezovalnem kanalu in izvajamo pripravljalna dela za vpeljavo še dodatnih ekip. Tako da ta kratek rok izvedbe, kot je imenil gospod Dovrenčič, bomo nekako poskušali ujeti s tem, da bomo delili na različnih lokacijah z več skupinami hkrati. To bo sigurno nekaj prispevalo k temu, k hitrejši izvedbi. Računamo pa na sodelovanje, pa na razumevanje prebivalcev, stanovalcev, da to le ni en dan dela, ampak da je treba malo tudi potrpeti. Trudili se bomo, da bojo čim manj uvirani in da bomo zadevo čim prej pa čim kvalitetno izpeljali. Kot omenjeno, za vsak odsek bomo posebej stanovalce obveščali preko krajevnih skupnosti, preko sestankov, kako bojo potekale zapore, kako se bojo dela izvajala, kako bo glede hišnih priključkov, samega priključevanja na kanalizacijo. Tako da smo pripravljeni na sodelovanje, na predloge strani, tudi samih krajanov. Tako da ne pričakujemo večjih težav. Tako malo zraven. Mi smo imeli zelo slabe izkušnje z povezovanjem Vrhovje Vipava in pa zemlje Vipava, namreč ta voda enostavno vdira v sistem. Zato bi vas prosil, če poveste, kakšne materiale uporabljate in način in garancije pri tem. Za fekalno kanalizacijo se uporabljajo poliesterske cevi in poliesterske jaške, ki zagotavljajo vodotesnost, tako da je sam vdor potalnice v fekalno kanalizacijo onemogočen, kar tudi pogojne za normalno delovanje čistilne naprave. Meteorna kanalizacija se bo izvajala iz polietilenskih in polipropilenskih cevi ter vodovod iz duktilnih cevi. Je pa, kot je gospod župan omenil, že na tem delu, ki smo pričeli z izvedbo del, je nas ovira visok nivo podtalnice, ki ga pa znižujemo tako, da to vodo prečrpavamo. Najlepše hvala tudi za te podrobnosti. Besedo predajam predstavniku izvajalcev gospodu Branku Potočniku iz podjetja CIT čistilne naprave d.o.o. Hvala. Pozdravljeni. Kot že rečeno, prihajamo iz Kopra, smo podjetje CIT čistilne naprave in smo v konzorciju podjetij, ki je odgovorna za izgradnjo čistilne naprave, konkretno sami odgovorni za strojno-tehnološki del, za tehnologijo čiščenja in za poskusno obratovanje. Celotna skupina pa bo izvedla kompletno čistilno napravo. Vse, kar bodo kolegi pripeljali na novo, zgradili novo kanalizacijo in vse ostalo, kar bo priteklo zdaj do čistilne naprave, se bo potem prečrpalo na nov del in se tudi
Tako da, gre za gradno nove čistilne naprave, kot je gospod Lavrenčič že dejal, gre za izgradno čistilne naprave velikosti 6000 populacijskih ekvivalentov, kar pomeni nekje primerljivo za 6000 ljudi. Čistilna naprava bo kompletno nova, izvedena bo, bi rekel, vsebovala bo vse stopne čiščenja, od primarnega tudi sekundarno in terciarno čiščenje, česar do zdaj ni bilo, se pravi terciarno čiščenje, odstranjevanje nutrientov, dušikovih in fosforjevih spojin, tako da bo izpust iz čistilne naprave ustrezal vsem normativom, ki so zahtevani v Republiki Sloveniji, tako da se bo potem naknadno to tudi poznalo na samem okolju, na kvaliteti bivanja okoliških prebivalcev, ker bo voda bistveno bolj očiščena. Izbrana je tehnologija čiščenja, bi rekel, hibridna, ene vrste med klasično in MDVR, se pravi sta dve tehnologiji, kar se je v svetu pokazalo za, bi rekel, izredno učinkovito, stabilno, delujočo tehnologijo v vseh vremenskih razmerah, temperaturah, take čistilne naprave, bi rekel, s identično tehnologijo se hkrati gradijo tudi v Idriji in v Pivki v tem trenutku, tako da ni osamljena, nekaj jih je že s to tehnologijo, tudi v okolici že ugrajeni, tako da je to preizkušeno. Sama izvedba čistilne naprave ne bo tako obremenjujoča za okoliške prebivalce, ker kanalizacija ni razpršen del, mi smo točkovni vir, kar pomeni, da se gradi vse na enem kraju, to je na lokaciji ob obstoječi čistilni napravi, tako da bolj ali manj razen kakšnih transportov ne bi smeli obremenjevati okoliških prebivalcev. Bo pa tako, da se zdaj izvaja gradna in ko bo gradna zaključena, se bo potem preključilo iz obstoječega cevovoda, se bo potem začelo pričakovati prenovo čistilno napravo, na kar nam sledi še eno leto poskusnega obratovanja, katero moramo dokazati, da čistilna naprava, ki je izgradna in izvedena, tudi pravilno funkcionira. Tako da je rok za izvedbo tudi za nas izredno kratek, že iz umetnih razlogov smo direkt zamujali z samim začetkom del, zdaj pa upam, da bo vremena tukaj toliko na roko, da bo izvedba sama lahko potekala in da bo pravočasno do konca junija 2014 čistilna naprava prejena. Najlepša hvala tudi za povedano z vaše strani. Veliko je bilo povedanega, ogromno tehničnih in ostalih detajlov, pa vendar verjamem, da imate tudi z vaše strani, spoštovane novinarke in novinarji, še kakšno vprašanje. Izvolite. Sem malo zadovoljila, če ste že povedali, da stara čistilna naprava se potem uniči, ali kako se dopolni znova? Stara čistilna naprava ostane za čiščenje tehnoloških odplak agroinda, se pravi lekarne in pa vinske kleti. To je bila tudi velika dilema pri samem konceptu izbire, ali se pravi razširitev čistilne naprave ali izgradnja nove čistilne naprave. Ker je napovedovanje količine odplak iz mlekarne in iz vinske kleti zelo neušečno oziroma nemogoče, smo se odločili za novo čistilno napravo in stara čistilna naprava bo dejansko funkcionirala skladno z potrebami agroida, oziroma vinske kleti in mlekarne. Stara čistilna naprava je zmogljiva 10000 populacijskih enot, če jo primerjamo z vodarnimi odplakami. Vprašanje. Vsi govorci bodo seveda za individualne izjave na voljo tudi po novinarski. Približite se nam tudi na majhnem preblesku, tako da postanite še z nami, pa hvala lepa za obeležbo. Zdaj tačno znamo. Kaj še povedal? Upam, da bo v druge obravnavi šel proračun skozi, ker to je jasno vezano na proračun in na rastna sredstva. Naš proračun je 4.800.000, v letošnjem na 7 letu bomo pa investirali 12 milijonov. Daj se zamisel, kako to težko je to tem času do teh sredstv. Kaj še zraven v teh 12 milijonih? Plateri. Drugi največji, vaško je dokonanost.
glavnem 75% investicij, 25% je pa za vso socialno, zdravstvo, šolstvo, vrtce. Prav, to je dejansko prvi sklop, a je hrbtenica, bom rečem, kanalizacijskega omrežja, tudi v domovinskem delu, ne ostaja še nekaj. V finančnem delu je to večji delovaj kot v 15. leto. 14. leto je najbolj zanimljivoč za naš proračun. Je tukaj bi morda govorili na ta naziv, ne, odvajanje čiščenja odpadne vode v preču, kaj je sklop ena. To, ta sklop ena, da vam malo pojasnim, kaj to pomeni. To, v začetku smo planirali, je bil to projekt zasnovan kot skupen projekt več občin, tudi občine Nove Gorice, Renče, Vogrsko in Mirna Kostanjevica. Vendar potem, ker aktivnosti niso potekale, rekel tako, dovolj hitro, ker smo se si en drugemu malček, rekel, zavor dejali, ker niso bili projekti pripravljeni na vseh občinah enakomerno dovolj hitro, smo se odločili, da smo se dogovorili z vsemi občinami, da smo šli naprej in potem ta sklop ena pa bi poimenovali ta vipavski del. To je to občina Vipava, sklop 2, sklop 3 bo druge občine. Thank you.